Spoštovane gledalke in gledalci, znova lepo pozdravljeni v oddaji Škof mimo Prižnice. To je že 6. oddaja, s katero se redno srečujemo z murskosoboškim škofom, monsinjorjem dr. Petrom Štumpfom in se pogovarjamo o aktualnih dogajanjih, zadevah in tudi cerkvenem letu. In prav to slednje je tema današnje oddaje, saj se bomo pogovarjali o Kristusovem trpljenju in vstajenju. Smo v postnem času, ravno sredi postnega časa. In torej, monsinjor dr. Peter Štumpf, lepo pozdravljeni, da nekaj spregovoriva o tem tridnevju, tridumu, kot se tudi reče, ne. Ampak, če dovolite na začetku ena anekdota, ker bomo pozneje videli, če bo času, pa da smo dobili nekaj vprašanja gledalk in gledalcev. In med drugim, mislim, da bova tudi tekom pogovora marsikaj odgovorila, ampak v enem od pogovorov z enim od vernikov ali vernic, da bom rekel točno kdo, sem rekel, pa vse to, ko je bilo rečeno, kaj ste rekli, sem rekel, pa vse tako sem jaz rekel, ko so se pogovarjala. In kaj sem dobil za odgovor? Samo ti nisi škof. Torej, vendarle, če nekaj reče škof, tudi če gre za uveljavljeno versko resnico ali kakorkoli, to ima svojo težo. Imate tak občutek, še vendarle med ljudmi? Gotovo. Že ko gre za medijske odmeve na določene stvari v cerkvi, recimo tudi v naši škofiji, seveda, ko škof reče zadnjo besedo in potem reče in potem tisto obvelja. Tako rekoč škof po svoji službi in svojem položaju ne more spreminjati svojega učenja. In tudi recimo škofova katedra, ki ni miza za poučevanje v učilnici, ampak je to stol v stolnici ali prestol, mora biti zato nekako trdnega značaja, trdne masivnosti oziroma tudi oblike, da se ve, tu, kar je bilo povedano, to drži. To je ne samo zakon, ampak to je ne nazadnje, uporabljam tako zelo smelo besedo, Božja volja. To ne nazadnje ljudje, verniki tudi želijo in to imajo tudi pravico do tega, da slišijo odločno besedo, tudi vero na ta način dobijo nekako ne samo razjasnjeno, tudi približano, ampak mogoče lahko bi rekli tudi so pomirjeni s tem, škof so pa tako pravili. Ja, recimo dodam eno veliko izkušnjo, ki sem imel zdaj v soboto, in sicer 2. marca, ko sem bil na škofovskem posvečenju v Banja Luki, skupaj z celjskim škofom, Maksimilijanom Matjažem. Bil je namreč po 35 letih tam nov škof. In sicer doma iz škofije Mostar, torej Hercegovc zopet, ne iz tega gornjega področja. In eno leto mlajši od mene, Željko Majič, zelo velike izkušnje ima s karitativnostjo in upravljanjem premoženja v cerkvi. No in ko so se z gospodom škofom iz Celja peljala iz hrvaške meje proti Banja Luki, to je 60 km, so naletela od meje pa na vsakih 300-400 metrov policijsko patruljo do Banja Luke. To se lahko izračunajte, koliko je to policije bilo, avtomobilov, vsi dovozi zaprti na vsa mesta, vsi nadvozi zastraženi. In potem, ko so prišla Banja Luko, vsa Banja Luka zablokirana s policijo in kar naenkrat se nam je pridružil policijski avto z blendanjem, ko je videl, kako sem oblečen, in je spremljal na mesto, na kraj škofovskega posvečenja. Dobro. In takrat sva zvedela, da v bistvu je to vse bilo zastraženo zaradi tega dogodka v Banji Luki. Torej, posvetili so novega škofa in seveda vemo, da je Bosna in Hercegovina nemirno področje. Versko tri velike monoteistične vere, oziroma dve, torej krščanska v obliki katoliška in pravoslavna vere in potem islamska. No, in prišel je tudi ta ministerski predsednik Hrvaške Plenković na to škofovsko posvečenje, ki je trajalo 3 ure. No, in tam je bilo tudi večkrat poudarjeno. Ta škofija je imela 300 000 vernikov pred vojno, sedaj jih ima 1500. In je bilo večkrat poudarjeno, kljub temu, da nas je malo, nismo drugorazredna ali tretjerazredna škofija, ampak smo še vendar škofija, ker imamo škofa,
ki nam bo povedal resnico, ki nas bo vodil in ki nam bo dajal upanje in nam krepil vero. To me je nekako zelo pretreslo, se rekel, no vidiš, ti ljudje še to zelo nosijo v sebi, to zavest in seveda moram reči, vsi ti odmevi tudi v naši škofiji, ko se ljudje obračajo na škofa, ja, tudi potem pomenijo, da hočejo imeti škofovo v besedo. Vendar v mejah neke normative. Ker recimo škof se ne more vsem izreči, glede na stvari, ki so včasih mogoče same sebi kontradiktorne oziroma nekako nasprotujejo krščanstvu in podobno. Recimo zdaj je bilo zelo zopet nekje v nekaterih medijih težava z raztrosom Pepela pokojnika in krščanskim pogrebom. Ja, kako to dvoje gre skupaj? In to, no, gledajte, tu so vsi priskočevali, da že bo škof rekel svojo besedo. Ampak se nisem oglasil zato, ker krščanski oziroma katoliški pogreb je pogreb z telesom in krstom. Ja. To se konča. Tako. Zakaj? Ker ste prej najavili, da se bova pogovarjala o tridnevju, o velike noči oziroma velikega tedna, o Kristusovem trpljenju, stajenju. Kristus je trpel na križu v telesu. In to sem že večkrat poudaril, tega telesa ni zamenjal, ampak je ostal v njem do konca. Ja. In v tem telesu je bil pokopan in v tem telesu je vstal od mrtvih. In Kristus ni vstal od mrtvih kot duh, Ja. ampak je vstal od mrtvih kot človek. In kot človek je v sebi vedno nosil svojo božansko naravo. Torej, Kristus je Bog in človek, ampak človek v vsej polnosti, ne nekaj na pol, no in v tem telesu je vstal. In to je za nas zelo pomenljivo. Torej, Kristovo vstajenje od mrtvih govori tudi o vstajenju naših teles. Mi sicer umremo in takrat vedno v pogrebu govorimo o vstajenju naše duše, ampak ne smemo pozabiti na vstajenju telesa. Tako. Človek je bitje v duhu in telesu v enem in tega ne smemo razločevati. No in zato seveda v znamenje tega velikega dostojanstva in upanja, da bo naše telo vstalo od mrtvih. Kdo je bil prvi človek, ki je to doživel v polnosti, da je vstal z dušo in telesom od mrtvih? Marija. Zato praznujemo njeno nebovzetje. In papež Pij XII, ko je razglasil dogmo o Marijinem nebovzetju sredi prejšnjega stoletja, je to naredil z namenom, kajti že 20. stoletje je stoletje velikega ponižanja človeškega telesa. Ja. Spomnimo se mi samo na koncentracijska taborišča v Nemčiji, v Italiji, v Rusiji, v kateri so milijoni umirali v telesu, ponižani v telesu, izstradani v telesu, uničeni v telesu in seveda tudi, bi rekli, zagrebeni v telesu. Spomnimo se samo na Auschwitz in podobne reči, ko so ljudi zaplenjevali. To so bili ponižani tudi v telesu, tam so morali biti goli, torej njihovo dostojanstvo je bilo čisto razvrednoteno. In prav zaradi tega je papež šel v to, da je to starodavno sicer že resnico, ki so jo ljudje sprejemali v veri. Ni bilo to zdaj ad hoc naenkrat v nekem 20. stoletju, ampak to so bile že tukaj stoletja, da so ljudje dojemali Marijo vzeto z dušo in telesom nebesa. Je to razglasil kot dogmo. Vidite, mi imamo tudi veliki problem, recimo splavov. Ne? In tukaj seveda, gledajte, ta, bi rekel, cela industrija splavov, ne, se je pričela tam že v 20. stoletju v Ameriki z ameriškimi feministkami, ki so se izobraževale o tem, kako, bi rekel, izničiti, zrelativizirati vrednost človekovega telesa in s tem tudi njegove osebe. Ne v Ameriki, ampak v Moskvo so hodile. Kapitalistke, razvajene, polne ne vem s kakšnih vse idej, ideologij, so hodile k Stalinu se učiti, kako
to tehnologijo splava in vso to industrijo splava spraviti v Ameriko. In vemo, da se v Rusiji ta sistem tako porušil, v smislu demografije, da je kar naenkrat Stalin začutil, da če bo nadaljeval to demografsko politiko uničevanja ljudi v njihovem telesu, konkretno za splavi, se bo Rusija sesula, je to ustavil sredi 50-ih let. Tam je šlo že za stotine milijonov splavov. Tako sem tudi jaz slišal. Ja. No in potem imamo zopet bolj recenten oziroma vsakdanji problem Kitajske. Ja. Kitajska politika enega otroka in to fantka je sesula kitajsko demografijo. Tam je bilo prepovedano imeti skoraj deklice in če si deklico imel, si moral ne vem kakšne neke dodatke plačevati in tako naprej. In je bil dovoljen samo fantek, zato so mnoge deklice umirale, ampak tam sedaj fantje nimajo nevest, da bi se poročili, ker jih je zmanjkalo. In seveda zastojn ta kitajski boom demografski, ker ni otrok. Vse to so problematike, ki so povezane z telesom. In seveda naše telo, ko je bilo rojeno, oziroma že spočeto, je tempelj Svetega Duha. Namreč nima to telo samo vse genske in takšne in drugačne zasnove, ki jih potem seveda razvija pozneje človeško telo v svojem odraščanju in svoji zreli dobi, ampak potem to človekovo telo v sebi nosi seveda to, je posoda Svetega Duha oziroma podobni smo Bogu, ne po obrazu in nosu, ampak po naši neumrljivi duši. In to vse od spočetja naprej. Na njem vlil Boga, na njem Bog vlil torej duha ali dušo. In seveda ta duh v sebi nosi neumrljivost. In zato veliko dostojanstvo potem smo bili zaznamovani še posebej z sakramentom krsta. In so bili maziljeni z sveto krizmo. Namreč krščansko telo ali katoliško telo je maziljeno večkrat s tem posebnim oljem, o kateri smo že govorila, s krizmo, ki jo na veliki četrtek, torej na začetku tega 3-dnevja posveti škof pri slovesni krizmeni maši in je sestavljen iz oljčnega olja in dišavnic in je olje, ki so jo uporabljali v stare zavezi, tudi preroki, da so z njim mazilili kralje. In s tem telesom, oziroma s to krizmo smo maziljeni pri krstu, pri birmi, duhovniki pri posvečenju dlani, ker se dotikamo Jezusovega telesa in škofje temena pri posvečenju. Torej, kdor je maziljen z sveto krizmo, je maziljen v svetem duhu in zelo ima močne kateheze v zvezi s tem Ciril Jeruzalemski, ki govori o tem olju, kako je treba z njim ravnati, ne več kot snovnem olju, ampak kot olju, ki ima duhovni, ne samo pridih, ampak duhovni značaj. Torej, ontološko v sebi pomeni, bistveno je njegova moč s tem, da nas zaznamuje svetem duhu. Tudi svetopisom pravi, torej evangelij, da je Jezus bil maziljen ne z snovjo, ampak v svetem duhu ga je Oče mazilil in zato je tudi Kristus oziroma maziljenec in kot tak Mesija, torej tisti, ki je poslan. No in zato ima naše človeško telo veliko dostojanstvo in zato ne moramo z njim početi karkoli, ne za časa življenja, ga je treba obravnavati vedno z velikim spoštovanjem in dostojanstvom, ohranjati to dostojanstvo in zato seveda tukaj cerkev je veliki, bi rekel nekako dolžnik do telesa, da tudi varuje to telo pred vsemi mogočimi in nemogočimi zlorabami. To ne samo spolnimi, ampak tudi drugimi zlorabami. Glejte, ena takih hudih zlorab seveda človeškega telesa je nazadnje tudi zdaj grozeča evtanazija, v kateri smo se znašli tudi v Sloveniji, sedaj toliko se v njej govori in zdi se, da se sedaj pripravlja tako za hrbtom skrivoma ze strani ta srebrna nit tega društva, prav zakon o tem, da bi se ta eutanazija uzakonila. No, zdaj, če se vrnemo na pogreb, torej z tega gledanja je krščanski pogreb možen samo pogreb telesa. Z ustrezno, torej ne gre za poslovitev od telesa, ampak gre za to, da molimo, da to telo ostane v poslednjem času skupaj z dušo, ki pa je že v večnosti oziroma je že doživela tisto en sam zdaj ali blagodejni večnost, ampak Bog da naj tudi v zavrženi večnosti ali
obsojeni večnosti, ne, ali pogubljenju. No in to telo je seveda takrat ga tudi blagoslovimo, če možno tudi pokadimo z kadilnico blagoslovljenim kadilom in s tem seveda izražamo to, da je to, torej kadilo vedno govori o tem, kako se molitve vernih dvigajo pred Boga in seveda s tem tudi pomeni, da se te naše molitve za tega rajnega dvigajo pred Boga in da tudi ta človek nekoč v času svojega življenja molil in da so se njegove molitve takrat dvigale pred Boga. No in se to mora biti zelo slovesno tudi narejeno in zato je tudi vedno pogrebno opravilo, kot temu pravimo, mora biti umirjeno, bi rekli nekako, čeprav smo žalostni, ker smo ljudje, vendar kot kristjani verujemo v vstajenje mesa, kot imamo vero izpovedi, ne, oziroma telesa, smo vendar polni upanja in zato so ta naša pogrebna opravila morajo biti nekako pomirjena, blagodejna in pa polna upanja. In smisel tem seveda tukaj govori vedno duhovnik, mora oznaniti Jezusovo besedo o vstajenju in o veličini človeka in pa seveda o Jezusovi moči odraševanja vsakega od nas tukaj in zdaj, hic et nunc, ne samo v neki preteklosti, neke zgodovine oziroma nekih preteklih rodov, ampak nas sedaj Jezus tukaj odrašuje. In seveda odrašuje nas z svojo močjo preko zakramentov in pa seveda tudi preko molitve, ki mu jo namenjamo. Tako da pogrebno opravilo je resno opravilo, to ni hec. In seveda, da mi lahko se pogrebno opravilo opravi tako, da je to človeka vredno, seveda tudi rabimo nek čas. In mi smo včasih imeli ta čas molitve za pokojnika doma, verestivanja, ne, ko smo imeli doma pokojnika z telesom v domači hiši, bedeli 2 noči in tam se tudi ljudje srečavali, pogovarjali, se opogumljali, a včasih seveda si tudi dali, rekel, mogoče malo duška za kako postrežbo, ne, s kakšnim štopsom in tako naprej, ampak vse to je nekako imelo smisel neke domačnosti, rekel, nekega gostoljubnja, vse to je bilo zelo prisotno tudi pri starih Slovanih, tak način pokopavanja, ne. No in zato seveda smo tudi zdaj nekako izgubili ta čas biti z telesom, ko recimo pripravljajo žaro, ne, tam 1 in 2 pred pogrebom, v vežico, tam pokropimo, imamo pogreb in je konc 2-3 urah vsega, ne. Nismo se mogli posloviti od pokojnika, nismo več imeli časa, nismo več imeli želje, stroški so takšni in takšni in dejansko tu gre za neko razčlovečenje. Torej, tukaj je telo. In seveda tukaj škof lahko da izjavo v zvezi s tem pogrebom znotraj tega konteksta pokopa telesa. Ampak znotraj samega obreda, ki se začne s križem in konča s križem. In tukaj je obred jasen, predpisan od cerkve, in tukaj znotraj so tudi jasne, kakšne pesmi se lahko poje, oziroma kakšne pesmi se ne smejo peti. In tukaj pesmi so lahko samo tiste, ki jih potrdi cerkev oziroma liturgična komisija pri škofovski konferenci, tako imenovane žalostinke, ki jih imamo v našem slovenskem prostoru veliko in so lepe. Tu ni prostora znotraj tega ožjega pogreba, pogrebnega dejanja za neko ne dirajte mi mojo ljubav ali crna ruža, moja, kako se že, ja, moja crvena ruža in podobne hrvaške, ne? Ampak tu gre za v nebeh si sem doma, tebi želim moj Bog in podobno, to se gre za žalostinke ali pa kakšne psalme in tako naprej, ki so liturgično predpisani. Kar se tiče teh popevk, takšnih in drugačnih, ki jih nekdo ima v svojem srcu, v redu, pred pogrebom samim ali po pogrebu, torej ko je že obred zaključen, nikakor pa ne v sam obred. In tukaj škof noter lahko vstopa in se izreče oziroma da tudi svoje mnenje. Zdaj, kar se pa tiče za oblike, ki pa niso več, bi rekel, po krščanski tradiciji, vendar jih je cerkev v smislu pietete še vendar sprejela, bi rekli, ni normalno, ampak naj
pač naj bo, to je pa recimo še pogreb z pepelom, z žaro. Čeprav vemo, da take oblike pogrebov nikdar niso bile v preteklosti krščanske oblike. To je zdaj stvar v zadnjih desetletjih tega stoletja oziroma 20. in 21. stoletja. Ampak gre tukaj za oblike, ki so bile domače recimo v rimski kulturi, v keltski kulturi, Iliri, žarne oblike pogrebov. Seveda tam gre za povsem drugačno dojemanje tistega poganskega verovanja v odnosu do telesa. Imamo recimo potem pri nordijskih narodih, ki tudi so se žigali recimo na morju, grmade, da so potem recimo vikingi in podobno raztrošali pepel po morju ali jezerih in hinduici in tako naprej. Tako da vendar je krščanstvo, torej sveti sedež, sprejel nekako, rekel, iz pietete še tukaj, da dobro, žarna oblika sicer ne vpliva na to, da bi po domače rečeno Kristus, torej naše tole ne moglo vstati od mrtvih in da je duša ločena od telesa, čeprav pepeljenega, tudi v tem osnovnem smislu je še vendar tu nek pepel, neko fizično prisotnost, čeprav v minimalni obliki tega pokojnega, od katerega se še lahko poslovimo. Zato še nekako cerkev tu tolerira žarni pogreb, vendar ga ne propagira. Razen nekako mogoče v nekem prenaseljenem okolju, kjer gre mogočno za problematiko okoljske problematike, higienske varnosti in tako naprej. Ampak zaradi nekega modnega trenda, ki pa govori, kot sem ga že prej omenil, o tem, da smo izgubili to povezanost z podobo človeka v njegovem telesu, potem, pa da se nekdo namenoma upepeli za to, da s tem nasprotuje cerkvi, tu pa potem že pride pod vprašaj legitimnosti oziroma če lahko sploh duhovnik uporabi ta pogreb. Ampak pogreb zaenkrat, če opravljamo, zato ker tukaj pač ljudje so padli pod to modo pri nas, našem okolju, da je za naravnost, ampak zdaj iz tega seveda jih ne moramo iztrgati nazaj in zato dovoljuje se tolerira ta krščanski pogreb z žaro. In to je seveda tudi nekako predvideno v samem obredju oziroma v samem obredniku znotraj, kjer tudi so formule molitvene z pepelom oziroma z žarom. Potem tretja oblika je pa pogreb z raztrosom. Tam moram reči, da nas je nekoliko presenetila. In to obliko sveti sedež popolnoma odpoveduje, prepoveduje. Zato, ker je povsem nekrščanska in izjemno torej nasprotuje verovanja v stajenju mesa oziroma telesa. Namreč ta človek, ki je bil raztrošen, je bil nekoč oseba, tukaj prisotna fizično, imel je svojo podobo, imel je svoje telo in kot tak tudi mrtev zasluži nek svoj kraj, nek svoj prostor spomina in molitve. In ta prostor mora biti vedno individualen, vedno nekako značilen za tistega človeka, kjer pač počiva in temu rečemo grob. Oziroma znamenje na grobu, ki ga pač kristjani zaznamujemo s križem, seveda vedno bolj tisti, ki nimajo vere, pa s kakšnimi drugimi znamenji. In zato seveda sveti sedež, Kongregacija za nauk vere, tu povsem torej prepoveduje ta pogreb, čeprav potem so zopet v Slovenski škofovski konferenci rekli, ajde, dobro, pa naj bo. Torej v prvi obliki pogreba, bi rekli, v vežici, ko se zdaj skupaj začne, naj bo duhovnik prisoten z molitvijo. Zdaj, ta molitev še ni dobro definirana, kakšna bi to lahko bila v vežici. Imamo sicer prvo obliko pogreba, drugo obliko pogreba, ki to nekako ima za predpisano v smislu pozdrava, potem Božje besede, kratkega nagovora in pa seveda potem tudi blagoslova in potem se gre k grobu, če gre za klasičen pogreb, če pa gre za raztrost, pa se mora duhovnik umakniti. Torej, ne sme biti. Je pa seveda tukaj zelo pomembno, da vedno, ko pridejo svojci naročiti pogreb, da duhovniku rečejo, ali je krsta, ali žara, ali raztrost. Da duhovnik ve, kako ravnati.
Če duhovnik nima te informacije, potem seveda lahko pride do zelo nerodnih situacij. In v tej drugi in tretji obliki, tukaj pa, kot sem že omenil, škof nima kaj reči, zato ker gre za nenaravne, nenormalne oblike pogreba, glede na prvo obliko, ki je pogreba s krstom in je predpisana od vseh, cerkve in od njenih določil. Tako da smo tukaj v enem takem, kar kaotičnem stanju in moram tukaj zdaj že opozoriti, da še nam grozi še eno kaotično stanje in sicer zdaj, če bi država, Bog ne daj, uzakonila evtanazijo, potem se pojavi novo vprašanje. Človeka, ki bo tam evtanaziran, recimo, da ga bodo sedaj mu dali injekcijo ali strup, zdravniki, kdorkoli to že počne, seveda, kako takrat opremiti, ukrepiti z poslednjimi zakramenti. Ta človek, ki se je odločil, da se bo dal evtanazirati, ali lahko sprejme bolniško maziljenje oziroma še prej izpoved bolniško maziljenje in obhajilo. Pomeni človek, ki se je namenil, da bo naredil s pomočjo drugih samomor. Torej ne more sprejeti tega zakramenta, zato ker prejudicira svoje dejanje z namenskostjo, z svobodo, z svojo voljo, kot torej moralno slabo ali zlo, in v to to samo dejanje s sakramenti ne morejo vstopati, če pa že vstopajo, so pa nedopustno podeljeni oziroma so bogoskrunsko podeljeni. Torej gre za zlorabo samega Boga. Torej tukaj in seveda, zdaj, če bi pa starši oziroma sorodniki želeli, da tukaj duhovnik pride zraven, pa seveda po določilih cerkve ne sme priti, razen če bi kakšen duhovnik zopet samovoljno ravnal, pride zopet do zmešnjave in zopet pride vse skupaj v medije in zopet tukaj na udaru škof. Tu škof nima kaj povedati, razen to, kar sem vam povedal zdaj. In zdaj tudi povem, da v tej zadevi posamičnih izjav jaz tukaj ne bom dejal, razen ker bo rečeno seveda tudi na ravni škofovske konference. Drugi je seveda potem, če je nekdo evtanaziran mimo svoje volje, da ga v to prisilijo drugim, oziroma da je že ni pri zavesti, in ga pokličejo zraven. Seveda, to se mi pa zdi podobna situacija, kot da je nekdo obsojen na smrt in gre pod vislice in tam mora biti duhovnik zraven, pred ga obesijo, da mu podeli zakramente. Seveda, za takšno stanje, za takšno situacijo pa ni vsak duhovnik. Tu pa ne moremo se reči, no zdaj pa kar domačega župnika poklicati, da bo šel tja zraven prisustvovati usmrtitvi nekega človeka, ki niti sam za sebe ne ve in bomo pri tem še delil zakramente. To pa tudi je nedopustno zahtevati od vsakega duhovnika, je treba biti za to kar pripravljen. To je tako, kot da bi zdaj Hitler poklical v taborišče v Auschwitz nekega duhovnika, ti pa zdaj tam preden grejo v plinsko celico, da jih zaplinimo, lepo vse zamazili in podeli zakramente. Zelo nenavadno čudna situacija. Ampak takšna situacija zdaj prihajamo v Sloveniji oziroma v takšni situaciji se je znašel dobršen del sveta. Tako da, vidite, s temi zadevami, ne samo kar se tiče medicinsko, etično, tudi, katoliško, pastoralno, prihajamo v nemogoče situacije, v katerih v bistvu jaz ne vidim nobene pametnih rešitev, zato ker so to situacije, ki so skregane z zdravo pametjo in pa z srcem, ki ima še to človeško etično zavest. Ja, ker nazadnje tu se vidi ta prav ontološka razlika med antropologijo modernega časa, sedanje kulture in antropologijo cerkve oziroma antropologijo stajenja. Ta odnos do telesa se zdaj dramatično izraža tudi v vsakdanjih zadevah, ki so bile nekoč samoumevne, kot je pokop.
Nenazadnje, ne vem, meni so zelo blizu tiste besede, mislim, da je Pavel rekel, mi, ki smo z njim jedli in pili po vstajenju. In daj prst, Tomažu, ne, torej rane so, meso je bilo tam, in ker včasih je ta problem telesa, ker se pogovarjam z marsikomu, ki se ima za duhovnega, ki verjame v Jezusa, ampak ko pa pride do tega, ravno telesa, Jezus z telesom, mi s telesom v večnosti, tu pa nastanejo težave. Ne. In ta dualizem med telesom in duhom je stoletja star, tu so bili že ti gnostiki, albižani, manihejci, katari, ne, z nekimi razlikami, ki so jemali v bistvu telo za ječo duha, ki se ga je treba osvoboditi oziroma celo na nek način zanikati, sovražiti v nekaterih primerih oziroma stremeti k temu, da se ga čim prej rešiš. Kje da računaš z njim kot takim, da bo s tabo v večnosti? Eno vprašanje imel za vas. Če to telo tako zanič, kaj se ga treba rešiti, zakaj potem temu telesu posvečati toliko in toliko hedonizma? Ja, ker besedo hedonizem se ravno hotel v nadaljevanju uporabiti, je to povezano pa z eksistencializmom, ker dejansko tudi sploh ne vemo, kaj bo, na telo ne moremo računati, zdaj pa, ali se drogiramo, vse vrste odvisnosti, ali se tetoviramo, ali se, ne vem, katerokoli nasladamo, vse to je avtodestruktivno na nek način. Torej, ta hedonizem, ta naslada je avtodestruktivna. Dejansko poveš, da mi je telo orodje za zadovoljevanje nekega mojega tega duha, ki če bo preživel, ne, drugače pa, ker ne verjamem v prihodnje vstajenje telesa in duha skupaj, ne, potem mi je vseeno, kaj z njim delam zdaj. In zato tudi ta poplava, ko ne morem verjeti, tetoviranja oziroma piercingov in pa ne samo tega, ne, prihaja ravno to, ko sem rekel, verjetno do dramatičnega razkola med tem, kaj cerkev uči in kaj je večni magisterij, kaj je človek, do tega, kako ga zdaj pojmujemo. To je na nek vrste panteizem tudi, ne. V bistvu raztresel sem bom po celem svetu, odneslo me bo morje, odneslo me bo veter, povezano je včasih celo z reinkarnacijami. Moj duh se bo potem, moja duša se bo, ne vem, utelesila v neko drugo telo. Skratka, hočem reči, to bi nek šaman bi bil primeren, ker tam verjame v te panteizem. Tudi v nekem budizmu, ali to so že omenjali. Ne? Po drugi strani se mi pa zdi paradoksalno, da smo presenečeni, začudeni, razočarani, ogorčeni, če katoliški duhovnik ali pa katoliška cerkev ne naredi nečesa, ker je globoko nasprotju z katoliškim naukom. Predstavljajmo si, da pridemo k nekemu muslimanskemu imamu ali komorkoli že, ne? In ga prosimo, da nekaj stori, ker je globoko nasprotju z muslimansko vero. A bi se nam zdelo sploh, da nam bo ugodil, da verjetno bi se zazdeli sami sebi neumni, če bi ga prosili, da nam stori nekaj, kar je popolnoma v nasprotju, kar zanika dejansko, ne? Ker stajenje z telesom je, tako kot pravimo, celo en del veroizpovedi, brez njega ne moremo se sploh imeti za kristjane. In zato mi je tudi dalo misliti, ne, ko sem bral teologijo telesa Janeza Pavla II., če dovolite, bom zelo na kratko prebral, kako je še enkrat ravno, mislim, da ta res papež, ki je razumel stisko modernega človeka, hotel še enkrat reafirmirati, še enkrat ponovno potrditi, da vendarle ta moderni čas bo to v bistvu človeka zavozil popolnoma v napačno stran, kar za evtanazijo, za abortus in tako nenazadnje tudi gre. Citiram oziroma parafraziram. Stajenje pomeni vrnitev v resnično življenje človeške telesnosti, ki je bila podvržena smrti, ko ji še vladal čas. V vstajenju se bo telo vrnilo k popolni enotnosti in harmoniji z duhom. Človek ne bo več doživljal nasprotje med duhovnim in telesnim. Duh bo popolnoma prežel telo in sile duha bodo prežele energije telesa. Ja, to je lepo povedal. Ja, lepo, ja. Ker v tem je dejansko nekako izražena vsa teologija tega, kar govori o stvarniku kot tistem, ki je v odnosu z človekom. In tako recimo se človekovo telo še ni končano v preustvarjanju oziroma v stvarjenju, smo še vedno v razvoju.
ne, v smislu ne evolucije kot take, ampak v razvoju biti vedno bolj podoben Kristusu. Torej bi rekli v razvoju svetosti, v razvoju popolnosti, pa ne nazadnje tudi v razvoju spoznanja o tem, da se moramo spreobračati. No, to zadnje nam nekoliko malo peša, ne. Tu seveda je nekje dr. Trstenjak, naš slavni psiholog, dejal, da se je človekova duhovna komponenta razvoja ali pa tudi njegova psihična plat zaustavila pred 60 000 leti. To se pravi s pojavom modernega človeka, ne, homo sapiensa. Takrat je šlo njegovo telo v razvoju naprej, ni pa se razvijal več njegov psihični svet. Zato smo še danes tako zelo nasilni, ubijalski, zločinski, drugega, kot smo bili pred 60 000 leti. In seveda tukaj nas osobaja, kot je rekel to lepo že, rekel tisti zadnji del ali eskatološki del tega telesa opisal papež Janez Pavel II, ampak v to smer lahko samo gremo, če smo osvobojeni z Kristusom. Oziroma, če v Kristusu živimo svojo, rekel tudi telesno dimenzijo, no, kot sem že prej omenila, Kristus je tudi dejal, vzemite, jejte, to je moje telo, to je moja kri, torej gre za osnovnost, ki jo je treba už zaužiti. In tudi, ko je dejal, kdor ne bo jedel del mojega mesa, ne bo hodil za menoj, ne bo imel življenja v sebi. In takrat ga je zapustilo mnogo učencev, ker niso razumeli te njegove konkretnosti, kako bi naj oni že uživali njegovo meso. Seveda to so nekateri potem tudi izkoriščali, zlorabljali v času, rekel, rimskih hudih preganjanj kristjanov, češ da kristjani žrejo svoje otroke, ker jejo telo. Gre za zlorabe oziroma za negativno ali škodljivo propagando, kot temu danes rečemo moderno. No, in to telo Kristus nam daje v sveti Euharistiji. In seveda to telo je od Velikega četrtka naprej, ko začnemo to sveto tridnevje za priprave na Veliko noč, postalo naš vsakdanji sopotnik, kajti od takrat naprej se Euharistija obhaja vsakodnevno na vseh krajih, vseh koncih zemlje, zato da bi to naše telo v moči tega Kristusovega telesa lahko v tebi vso to svojo duhovno komponento vedno bolj plemenitilo, vedno bolj razvijalo, vedno bolj tudi nekako približevalo tej Kristusovi skrivnosti, njegovega duha, ki je sveti duh, njegove veličine, ki ima moč obujanja od mrtvih. In zato, kdor uživa Kristusovo telo, seveda ima v sebi že nesmrtno ali večno življenje. In to seveda tudi v sami sveti maši, ko duhovnik moli pred svetim obhajilom, zase, ko zauživa Kristusovo telo, pravi, da mu naj telo ne bo škodljivo za njegovo pogubljenje, če bi bil slučajno v grehih, kajti Pavel pravi, da ne smemo nevredno jesti tega telesa, ampak naj mu pomaga za večno srečno življenje. In zato, kdor uživa to telo, Kristusovo telo, tudi ko bo umrl, bo užival zaradi tega Kristusovega telesa vekomaj, kot ste prej rekli, bo to telo obojeno in prepojeno oziroma pregneteno ali pa prežeto z tem duhovno komponento. No in zato je seveda to sveto tridnevje, na katero se pripravljamo, dejansko ena sama liturgija o telesu. Telesu, in sicer telesu, ki je bilo prebičano, pretolčeno, starenkronano, prebito na križ. In to, čeprav je zopet moral biti v nekem človeškem kontekstu, zakaj se je to zgodilo. Človeški kontekst je bil političen, in sicer čista faušija,
in hudobija takratnih voditeljev, verskih in narodnih judovskih v Jeruzalemu, Kristusu, ki se je odločila, da ga bodo likvidirali, ampak ker niso imeli te moči zakonodajne, ker so bili tam takrat oblastniki oziroma okupatorji Rimljani, je imel to moč samo takratni upravitelj rimski, in to je bil Pilat. Ta je bil pa seveda podkupljiv oziroma strahopeten za svoj položaj. S cesarjem Tiberijem se nista bili v najboljših odnosih. Oba bila ljubosumna, vsak nase, na svoj ego, na svoje položaje, na svojo kariero. No, in seveda je popustil pred to, bi rekel, drhaljo judovsko, ki je takrat zahtevala smrt tega pravičnika, in to smrt je napovedal že Izaija, že mnogo stoletij pred Kristusom, 800 let pred Kristusom, kot smrt pravičnega. To lepo opiše smrt Božjega služabnika, na katerem ni bilo ne lepote, ne ničesar, kar je bilo človeškega, tako je bil pretovčen. V tem seveda mu pravijo današnji poznavalci Svetega pisma, da gre za protoevangelij, torej za neke vrste evangelij, ki napoveduje to, kar se bo zgodilo, pravim, že 800 let prej. In zato seveda je bil obsojen iz političnih razlogov, vendar pa in umorjen, ampak Kristus je šel v smrt prostovoljno. Ampak ne, niso ga to tirali, rekel Judje, zato ker bi bil on nemočen, ampak on to sprejel, ker mu je rekel Pilatu, ti ne misli, da meni bi lahko oče takoj poslal 12 legij angelov. Nobene oblasti ne bi imel, če ti ne bi bila dana. In bi lahko ti angel, ti 12 legij angel razpihalo zemljo, ne samo tisti Jeruzalem, ne, v svoji moči, ampak ne. Kot jagnjev za kol. Tako, kot jagnjev za kolu. Namreč in zanimivo je, da je tukaj tudi Jezus si prevzel, bi rekel, to nekako liturgičen način, bogoslužen način svoje smrti, kot se dobro rekli, jagnje za koljo. On je jagnja Božja, ki odjemlje grehe sveta. Namreč preden je šel v to smrt, je dan prej obhajal pasalno večerjo, kaj to pomeni, spomin na izhod Judov oziroma Izraelcev iz egiptovske sužnosti. To je bilo nekako 2500 let pred Kristusom, to se pravi za časa Mojzesa, ne vejo točno za časa katerega faraona bi to bilo, ne morejo še datirati. So pa zidali takrat Izraelci v tistem času Ramezes in Pitom, dve veliki mesti, ki so zgodovinsko zelo jasno datirani, določeni. In gre za eksodus ljudstva, ki je bilo v sužnosti, ki si je zateklo v času Jožefa, ki je bil faraonov namestnik, in sicer sina od Jakoba, to je zadnjega očaka, Bog Abrahamov, Izakov in torej Jakobov. Zanimivo, da Jakobov imenuje tudi Izrael, ne samo Jakob, ne. Zakaj? Zato, ker Izrael je narod, iz katerega je se potem začel širiti to Božje ljudstvo, ki si ga Bog izbral za svoje ljudstvo. No, in ta Jožef je bil prodan zaradi torej svojih bratov, ki so bili nevoščljivi v to sužnost egiptovsko. Seveda je zaradi ne okoliščin, ampak zaradi božjih prepletanj postal prvi za faraonom, ko je v času hude lakote skrbel za Egipt, da ni zmanjkalo žita in hrane, in seveda tudi za vse narode okoli Egipta. In tako so tudi ti prišli, ti bratje z očetom Jakobom, tja k Jožefu. No in seveda 400 let so bili tam, to se ljudstvo se zelo razmnožilo, in seveda faraoni in Egipčani so se potem zmanjali, da bi to ljudstvo počasi zasužnilo oziroma stopilo na stran sovražnikov in škodovalo lastnemu prostoru oziroma temu ljudstvu, ki ga gostili 400 let. Zato je prišlo do hudega stiskanja, hudih rabotnih ali težavnih del. Celo potem tista napoved oziroma zapoved, da naj mori vsakega fantka, ki se bo ga vržel v Nil. Babice tega niso upoštevale, Hebrejke, ki so močne, krepkejše kot Egipčanke, so rodile naprej. Torej, vse tu gre za teleo, za preživetje. In seveda Bog se je odločil, da izpelje to ljudstvo
svobodno deželo oziroma kanajsko deželo, ki je bila seveda tudi takrat zasedena vseh sorte ljudstev, ki so si morali potem ti Izraelci izboriti, in seveda ta pot iz egiptovske sužnosti je trajala 40 let. No in najhujša kazen, ki je takrat sledila za egipčanski narod, je, ker so se upirali Bogu, da bi faraon in njegovi sodelavci odpustili to ljudstvo v svobodo, kjer bi lahko puščavi darovali daritve Bogu, je seveda potem smrt vseh prvorojencev, od faraonovega prvega sina pa do vseh živali prvorojenih. No in seveda, da pa ne bi se to zgodilo v Izraelu, med Izraelci, v njih domovališčih so potem morali po zapovedi Boga, in sicer Mojzes je to prinesel, zaklati jagnje in podbajati torej podboje, vrati s krvjo, da je tam angel smrti šel mimo. In to paschalno jagnje so potem morali pripraviti spečeno na ognju, niso ga smeli streti, ampak celega spečeti z drobovino in v naglici pojesti v spomin na Gospodov mimohod in potem tudi njihov izhod iz te torej egiptovske dežele v obljubljeno deželo. Ampak 40 let je trajal ta prehod. Lahko v 40 dni prišli domov. Ja. Oni so pa 40 let hodili. Zakaj? Zato, ker so hodili po ovinkih, ker je Bog moral te ljudi, ki so bili navajeni na lonce mesa, ki so bili navajeni samo, da delajo, da jejo, ne pa da se zavedajo, da so ljudje kot narod, vzgajati in seveda tukaj kaliti, prečiščevati in zoreti v narod. Torej, to je zelo pomenljivo, da ni tako enostavno biti narod. Lahko je nekdo pleme, nekdo je horda, nekdo si barbar, barbarsko ljudstvo radi rečemo v našem slovju, kar se tiče zgodovine. Narod, ti pa moraš pa biti že z nekimi dotacijami, nekimi dobrinami, duhovnimi, verskimi strukturami, če rečete, še hočete, cerkvenimi oziroma kulturnimi. Je kaj tista notranja kohezivna sila, tisto lepilo, ki drži posameznike ali pa plemena ali karkoli rodove skupaj, da postaneš narod. In ravno tu pri Izraelcih se je dokazalo, da so labilni, da se hitro spremenijo v svojem mišljenju, že ko so častili zlato tele, oziroma tudi ko so šli ugledniki v Kanaan, so rekli, tega pa mi ne moramo osvojiti, ker tu so premočna voščaki. Enakovi sinovi, Rafaimci, Kanaanci in Amorejci, mislim, da in enostavno niso verjeli Bogu, da bodo to lahko dobili v trajno posest. In tudi ta dvom, recimo, da moraš se popolnoma zanesti na Boga in da on že ve, kakšne načrte imaš s tabo, da se mu predaš, je rekel, ta rod mora izumreti. In zopet vidimo to, kar vedno omenjate zdaj telo, da je zaveza tudi preko na nek način telesa. Vam je sicer bilo dano, ampak ker ste ne zaupali, ker ste se na nek način zopet odvrnili od mene, bodo vaši potomci vstopili v Kanaan, vi pa ne. 40 let po sorazmerno neveliki puščavi bluditi je kar umetnost, oziroma dejansko kaže, da je to telo oziroma biti narod, biti to ravno rečem, kaj je tisto, kar te veže. In če te ne veže, kot ste rekli, duhovnost, skupen duh, ravno zdaj smo molili, mislim, da prejšnjo nedeljo, daj, da bomo enega srca in enega duha. In ravno to je tisto, se mi zdi, kar je najboljše. Tu se mi je postavilo veliko vprašanje. Včeraj glih smo v duhovniki bogoslužnem branju, to je brevir, temu rečemo po domače, ki ga molimo vsak dan, brali, kako je Mojzes prav v tem prehodu, ko je peljal torej svoje ljudstvo iz egiptovske sužnosti, ga je Bog obstavil ob Sinaju in se mu razdel njemu, Aaronu in 70 starešinam, da so ga videli. Boga je bilo nemogoče videti, ker je rekel, kdor me hoče videti, mora umreti, ne moreš me videti za živega. Ampak videli so podobo kot iz safirovih plošč pod njegovim vznožjem. Torej, odsev Boga v podobi safirovih plošč pod njegovimi nogami. In ta podoba je bila jasna kot nebo. In niso umrli. In potem, ko so to videli,
so jedli in pili. Zopet telo. Ne? Pa telo. Ampak potem pa reče Bog Mojzesu, zdaj pa tako, vi ostanite tule, posvetite se, ti pa pridi k meni gor na goro, Sinaj, kjer boš dobil zapovedi. In glejte, Mojzes je bil 40 dni. V postu, v molitvi, mu je Bog klesal na kamnite table svojo pisavo, zapovedi. To je zelo lepo prikazano v filmu 10 Božjih zapovedi. Ko se iz ognjenega stebra prst in kleše gor te zapovedi. Ampak možje, ki so videli Izraelovega Boga, živega Boga, kaj so naredili? Pa dajmo se narediti, zdaj Bog zna, kaj je z njim, čakamo, Mojzes se ni, ki je ta mož, Mojzes, ta mož, torej tisti mož, ki nas vodi po tej puščavi, torej mi se naredimo zlato tale po njega častimo. Da si skrajšamo, pa zopet, da bomo zadostili nekemu telesu. In meni rečejo mnogokrat, ja, če bi videli Boga, bi bil verovali. Ne bi nič verovali, zlato tele bi se še naprej naredil. Točno. To je tisto, če bi, ko je Lazar pa bogatin, vse ste imeli Mojzesa in preroke, se pravi, pa še Mojzesu niste verjeli. Kaj boste prej? In to je dejansko z ene strani veličina človeka, s katerim Bog komunicira, pa beda človeka, ki ga takoj zamenja za zlato tele. To je ravno ta številka, recimo 400 let služnosti, 40 let po puščavi, 40 let je bil Mojzes na gori, 40 let mislim, da se je pokoro delal David, 40 dni je bil Jezus v puščavi. V bistvu tu kaže na to, da ne gre, mislim, da Božji mlin meljejo počasi. In ravno tu se preizkuša ta tvoja zaupnost. Ker če en dan čakaš, mislim, v redu, a se dokazal v svoji gorečnosti, svoji res trdni vernosti. Ravno zato tudi ta 40 verjetno ima zelo močan simbolni pomen, da če to zmoremo, tudi z postni čas za to traja 40 dni, da če tu zmoremo vsaj nekaj dokažeš trdno svoje vere. To, kar ste rekli, recimo, meni je vedno bilo tudi zanimivo, ko to materialnost zdaj obravnava, kar mi je zelo všeč, ker nazadnje, to, ko so prej pokop menjala ali pa telesnost, že zanikuje tisto, kar je Bog ob stvarjenju rekel, glej, bilo je dobro, vse je dobro, materija ni slaba. In zanimivo je, ko je Abraham, ko se je ta zaveza že takrat začenjala, na nek način je zanimivo, ob eni bitki, ki jo je Abraham zmagal, se mi zdi, se mu je pridružil Melkizedek. In je daroval vino in kruh. Mi imamo Aaronove svečenike potem, ki so po rodu, vendar Jezus pa postane Melkizedekovega rodu in to ime mi je bilo vedno nenavadno. In se ponovi ta daritev z kruhom. Ne Aaronovega rodu, ampak Melkizedeka. Dejansko Melkizedek simbolno in teološko napoveduje Jezusovo duhovništvo. Kajti Jezus kot veliki duhovnik je enkrat za vselej vstopil v svetišče svojega telesa. In pri njem se daritva ne obnovi, ker je enkrat za vselej napravil na križu. In on je zato tisto novo jagnje, zato tukaj tempelj nima več pomena, ker je on sam tempelj. Duhovnik, oltar in jagnje obenem. Tako. No, in zato tempelj nima več pomena judovski. Zato, ker se več ne darujejo klavne daritve, zato, ker je on klavna daritev. In Bog se ni pripravil žrtve v jagnjetih teletih, ampak v svojem lastnem sinu. Za odkupitev od naših grehov. In zato večkrat tudi svetopismo govori, z dragoceno krvjo ste odkupljeni. Ne delati sami seboj s svojim telesom karkoli. Za visoko ceno. Za visoko ceno ste bili odkupljeni. Više ni skoraj. Gotovo je ni. Kri Boga je tekla po lesu križa na zemljo, zato da nas je izmila naših grehov. Zato seveda je Jezus vstopil v to pashalno večerjo, ta obred, vendar da je napravil iz tega nov obred, ki nikdar ne mine, to je obred njegove lastne žrtve in daritve v templju njegovega telesa. In zato duhovniki, zato je istočasno na veliki četrtek postavil sveto Euharistijo ali sveto mašo, s tem postavil duhovniško službo in dal zapoved ljubezni. Zato duhovniki v njegovem imenu do konca sveta to daritev na oltarju vedno obnavljamo, ne na krvavi način, nekateri da, če so močenci,
če jih ubijajo med mašo ali če umrejo za vero, se dogaja tudi danes, ampak na nekrvavi način to obhajamo. Ne. Torej, gre potem, seveda Jezus je tukaj postavil Euharistijo in naslednji dan, na petek, je potem tudi izvršil v svoj krvavi daritvi na križu. Ne. Seveda tukaj je ena taka zelo dramatična, gre za dramatično dogajanje. Naj bi se to zgodilo 7. aprila, v petek. 7. aprila je bila tu ustanovljena naša škofija, Celjska in Novomeška, ja. V petek po našem času ob 3 popoldne. Torej, smrt je bila grozna, vemo, da so tako križali ne samo Rimljani, ampak že Sumerci in drugi narodi. S tem so hoteli vedno ponižati žrtev do skrajnosti. Žrtve so bile popolnoma gole na križu, brez oblačil, zato da so še bolj sramotili. Tudi Jezus se temu ni izognil, dejansko tudi, zato so ga tudi sramotili, tisti, ki so šli mimo, ti, ki se držiš Božjega sina, stopi dol, če moreš. Ne? No, in smrt je nastopila po 3 urah zaradi zadoščitve in pa dehidracije. Mi moramo vedeti, da je Jezus bil bičan, z biči, ne takšnimi, ki smo jih včasih tu uporabljali za živino, ampak to so bili biči iz usnjenih jermenčkov, na katerih so bile kroglice usnjene oziroma svinčene ali kavlji ali kosti živalske. In za rimske državljane torej je nekako bilo prepovedano bičanje, ker je bilo to zelo sramotno, ampak dovoljeno je bilo 39krat vsekati z bičem oziroma 40krat, več pa ne. Ampak pri Jezusu so tolkli, dokler se niso upehali, tako da so ga dejansko zmrcvali do kosti. Tudi trnjeva krona gotovo je bila zelo težka reč. In vse to, kar pripoveduje evangelisti, gre za zelo reportažno obliko pripovedovanja. Meni, da so pisali ljudje, ki so to videli oziroma slišali, tisti, ki so bili zraven. In ste prej omenili, Kristus je bil torej položen zopet torej umor je od zadušitve. No, tukaj seveda se mogoče teorije takšne in drugačne, rekel, zarote ustvarjajo, češ da je potem so ga sneli s križa, ampak da so ga umamili, da potem so ga uživili in potem razširili novice, češ da je vstal od mrtvih. Tu ne smemo pozabiti, da je bil Jezus preboden z solico, rimsko solico, srčno stran mu je raztrančirala. In ta solica je imela okrog 20 do 25 centimetrov. In če ti to gre 25 centimetrov skozi srce, ni šans, da preživiš, ne? Si mrtev. In tudi anglisti pravi, da se mu je kri in voda zlila iz srčne strani. Seveda tu teološko zopet lahko razvijamo kot začetek cerkve in sakramentov. No in bil je na hitro položen grob, ker zvečer je bila že začetek velike noči. Namreč po judovski šegi oziroma predpisi se je praznik vedno začel z nočjo prejšnjega dne. Tako, to je začetek dneva. Isto kot pri nas nedelja. Nedelja se ne začne o polnoči, ampak zvečer v soboto. No, in zato seveda so ga na hitro položili, niti ga niso imeli čas maziliti. Pomeni kaj zopet, maziljenje ali čiščenje telesa, pomeni to dostojanstvo telesa. Judje so imeli tukaj zelo veliko pozornost na to, da so celo zavili v posebne povoje, da so ga tako nekako čim bolj hranili pred trohnenjem. No in potem soboto seveda je bil dan molka, bolečine, skritosti. Apostoli so se poskrili, zato ker so se bali, zato da bodo oni zdaj na vrsti. Vemo, da je zaradi strahu Peter zatajil Jezusa, zaradi razočaranosti Juda Iškariot se je obesil. Ne? In zato seveda je to na drama, kjer pa je bila tudi močno prisotna na dvoru, tako Poncija Pilata, kot tudi velikih duhovnikov, je šlo za paniko, ker mi vemo iz pričevanja Evangelijev, da je takrat prišlo tudi do nadnaravnih pojavov ob Jezusovi smrti. Potres se je zgodil, tudi grobovi so se odpirali,
nekateri so vstajali, telo je vstajalo, Jezus je šel v predpekel. Ja. In beremo takrat v soboto zelo pretresljivo staro krščansko berilo, katerega pisca ne poznamo, ki govori, kako je šel v predpekel in obudil Adama in Evo iz tega sna, torej ne v peklu, ampak rekli v nekem stanju vic mogoče. Ne? Ja. In jim je rekel, pridita, zavajal sem umrl, nastavil se svojo sulico, da je zablokirala sulico, ki je bila v tebe namenjena, strani hudega duha, Adam. Nastavil sem svojo stran, svoje rebra, iz katerega si bila ti ustvarjena Eva. Strani. Ja, in zato pridita, spalnice in obednice v nebesi so pripravljeni, zakladi so odprti in odrejan kerubom, da se vama klanjajo, tako kot se klanjajo samo Božjemu veličastvu. Zelo taka, bi rekel... Apokrifna verjetno sicer? Ja, softna, sočna pripoved. To je to Abrahamovo naročje. Ne? Ja, Abrahamovo naročje in dejansko polno upanja za umrle. Ne? In sobota je dejansko premišljevanje o naših grobeh, o naših temi, o našem, bi rekel, tistem strahu grobnem, smrtnem, ki ga pa z križa obišče Kristus. In ti grobni strahovi bodo kmalu obsijani z velikonočno lučjo Kristusovega vstajenja. No in zato seveda v petek, torej v četrtek večer, obhajamo sveto Evharistijo, znamenje te, rekel, bližine z Kristusom oziroma navzočnosti s Kristusom v njegovi paschalni večerji, v dvorani zadnje večerje. Po tej petek seveda se spominjamo v obredju Kristusovega trpljenja in smrti, ki je zelo pretresljivo, ta dan nikjer ni svete maše na svetu, ampak samo če recimo pogreb, je pogreb brez svete maše. Razen, če papež da dovoljenje v kakšni katastrofi, recimo potresu, pa je takrat pogreb žrtev, potem papež lahko da dovoljenje tudi za takšen spregled. No in tudi obredi Velikega petka so povezani s to smrtjo na križu, pa hkrati tudi že z upanjem, pa z velikimi prošnjami za različne potrebe narodov, cerkve, za voditelje takrat predvsem, tako držav kot tudi cerkva, škofa, papeža, tudi za brate Jude. No, takrat je tudi prejmem lahko sveto obhajilo, brez svete maše, ker se združimo s Kristusovim umrlim telesom, ki čaka na vstajenje. No in seveda potem sobota je dan molka in v tem dnevu molka potem prinesemo k žegnu blagoslovo naše velikonočne jedi, ki govorijo o tej skrivnosti, zopet telesa, šunka, Kristusovo telo, umrlo na križu, pirhi, grob, v katere je položeno to telo, piščanček se rodi iz pirha, potem pa seveda hren, žeblji, ki so prebodli Kristusovo telo. Moram povedati, da Kristus ni bil prebit tule, ampak v zapestju, ker če bi bil prebit tule, bi se mu raztrgalo. No in zanimivo je tudi potem to, da ne vemo, da je Jezus stal od mrtvih, ni ure, ampak stal je. In edina prva priča je bila Marija Magdalena, tista, s katere je znal 7 hudih duhov, torej to je bila prostitutka, ki pa se je spreobrnila ob tem srečanju s Kristusom, tudi spremenila svoje življenje in mu odprla popolnoma svoje srce. In njej je potem zaupal to novico, ki je ponesla apostolom, in ta se je razširila potem med 400 prvih učencev, ga je videlo vstalega od mrtvih. To je veliko, in tu je novica eksplodirala. In seveda to je zopet med Pilatom in njegovim dvorom in seveda tudi voditelji ljudstva, verskim voditeljem naredilo pravo, prišli so malo do živčnega zloma. No in seveda od takrat naprej je ta novica prišla do nas in to novico so uspeli veriti tudi mi in to novico tudi živimo. Seveda tukaj se vedno postavljajo, kot se že rekel, vse mogoče gnoze, trditve, dvomi, ugibanja in celo ateizmi ali nevera.
bom povedal en vic, tako malo v oklepaju. Ne. Dva ateista sta trdila, ne, da Boga ni. Ja. Ampak to sta tudi učila, imela veliko učencev in umrla sta, ne? Kot pač vsak umre, in sta se znašla pred nebeškim vrati. Kako pa zdaj to? Presenečenje, presenečenje, ne? Pride Peter, ko je pa vidva rada, ja, ne vem, mi so učila, da Boga ni, zdaj so se pa tu znašla. Ko zdaj? Ja, je rekel, počakajte tule, jaz bo šel vprašati noter, kaj zdaj znamo narediti. Potem pa gre Peter pred Boga in reče, tu sta ta dva in dva, ne, ki sta ateista. In mu Bog reče, povej jima, da me ni. Da me ni, ja. Da me ni. Da me ni. A veste, gre za odnos, ki ni v racionalnem razglabljanju zgolj. To je, ko je do tega prišel Tomaž Akvinski, je pustil pisanje vseh svojih knjig in rekel, ne morem, ker sem nemočen. Ampak gre za vstop v samega Boga, v njegovo osebo in dejansko, da tam živim skupaj z njim, z ljubezni. Ne? In to je velika noč. Ne? Gre za vstop v Kristusa in njegovo stajenje. In tukaj Kristus z svojo veliko nočjo, z stajenjem od mrtvih, dejansko takrat tudi že poveličal naše telesa s tem, ko nas je potem zaznamoval za krstom. Ne. No, zanimivo je seveda tudi tukaj zgodba o Turinskem prtu, ne, je zelo zanimiva. Tu se zdaj vse mogoče stvari še odkrivajo, ne, in vse to preseneča, cerkev se tukaj ni izrekla o tej relikviji, kot o relikviji, katero je bilo posvečeno, mislim, položeno Jezusovo telo, recimo v tej, takole, ne, Jezusovo telo in potem v prt, 3 metre oziroma 3,60 metra nekako dolg, 1,80 m, če je upognjen. Ja. Zakaj je tukaj noter ta podoba na tem telesu? Ugotovili so, da ne gre za nobeno risanje, slikanje, nobeno srednjeveško umetnost, pa dejansko gre za podobo človeka, ki se je vtisnila v to telo, samo pod enim možnim, mislim v ta prt, samo pod enim možnim pogojem, da je v nekaj tisočinkih sekunde kot flash iz telesa se je sprostila svetloba, ki je nekaj tisočkrat močnejša od sonca. In naredila flash sprednje in zadnje strani tega telesa, ki je bilo prebičano, okrvavljeno, izmučeno, tudi seveda z analizami so naredili, tudi vzorce so iskali, so našli cvetove iz Palestine iz tistega obdobja, tkanina iz tistega obdobja in pa seveda tudi celo znoj in ne vem, prah še iz tistega obdobja, tako da Kri se na prave barve, tudi če bi sliva krvi. Ja. Tako da to je ena taka zanimiva pričevanje, ki seveda cerkev se od njem ne izreka, ampak znanost pa zopet z druge strani prinaša neke take zanimive odgovore oziroma poskuša jih prinesti. Tako da, kaj je srž krščanske vere, je to, da je Kristus vstal od mrtvih, to je vse. Ja. In vstali bomo tudi mi. In s tem so začeli prvi kristjani tudi oznanjati evangelij. Ne kako je on umrl, kako je. To je bilo potem že sekundarno, tudi potem njegovi čudeži, to je bilo že terciarno. Ampak o njegovo vstajenje od mrtvih. Križanega vstalega. Tako. To je. Saj urica je že prešla, vendar vas bom zato vseeno še nekaj stvari vprašal, ker se mi zdi zelo pomembno, morda v nekih kratkih odgovorih. Razlika med tem, ko je, saj ste malo že omenili, ne, Kristus rekel, ne mislite, da sem prišel razvezati postavo, prišel sem jo dopolniti. Na križu je pa povedal, izpolnjeno je. Torej ta razlika med dopolnjeno je in izpolnjeno je. Na križu je bilo nekaj izpolnjeno, pravijo, da niti ni dokončnega učenja, na kaj se nanaša. Jaz mislim, da ravno vse, kar je v njem pisano, da se je takrat izpolnilo. In da pa dopolnil je pa recimo postavo s tem, ko je dal novo zapoved ljubezni. Torej, neke stvari ni prišel razvezati stare postave, ampak jo dopolniti.
Da križu pa dejansko ni rekel dopolnjeno je, ker se še nadaljuje, ampak je izpolnjeno. Bi to lahko bilo tako? No, gotovo je dopolnjeno je postalo v ljubezni, ja, do Boga, do bližnjega, kakor samega sebe, vedno tu. To je dopolnjeno, izpolnjeno je pa njegovo poslanstvo v očeta, ki ga je dobil. Tako. Namreč on je večkrat povedal, zdaj tudi v svojem zadnjem govoru, velikoduhovniški molitvi na govoru pred svojim trpljenjem je, da vse, kar mu da oče, vse to on daje naprej in zahvaljuje se mu očetu, da je to razodel vse malim. In torej vse, kar dela, on dela zato, ker mu je to naročil oče in dela zaradi očeta. In kdor pozna mene, pozna očeta. Zabrusi nazaj Filipu, pokaži nam očeta. Toliko sem časa med vami, pa ne veš, da sem jaz tisti, ki... Pa bil je pokoren do smrti. Tako da izpolnjeno je to, kar mu je naročil oče, v smislu tudi tiste ure, ko je rekel Mariji v Kani, Galilejski, ko ga prosi, naj stori čudež, kaj je tebi in meni žena. Moja ura še ne prišla, ampak ta ura je izpolnjena. Ja, tako. Bil je pokoren do smrti na križu. Potem, mogoče hitro desni razbojnik, danes boš z menoj v raju. Namreč naslednja stvar je, da je raj po eni interpretaciji, tudi Tomaž Akvinski govori, v 4 delih recimo tega šeola, pekla, ampak ne prav pekla, ker pekel bi naj imel 4 dele. Tista Gehena, kjer se ne pride ven, ne? Potem, kjer so dejansko demoni in tisti, ki bodo pogubljeni. Potem pa so še 3 deli, ne? Eno je ta purgatorij, vice, dejansko, potem je limb patriarhov, pa limb otrok, ki so umrli. Torej, brez krsta. Tako. In ta limb patriarhov bi bilo to Abrahamovo naročje, oziroma da tudi ta del je bil že nekako imel neke atribute, mogoče tej rajskosti. Ampak hotel bi reči tole, ne, da v raju se je vendarle storil greh. Raj pa nebesa niso ista, ne. Ni isto. Tudi Adam pa Eva bi še morala potem tudi preiti v nebesa, ne ostati v raju. Ne. Tako da tudi, ko reče Dizmit, danes boš z menoj v raju, to ne pomeni danes boš z menoj v nebesih, verjetno. Ne. Pomeni v nebesih, ja. Pomeni v nebesih. Dizma je edini, ki ga je kanoniziral sam Kristus. Tako. Niti svoje mater ni kanoniziral, čeprav je bila vzeta z dušo in telesom, ampak tako izrecno kot Dizme nobenega. Torej, to je edini človek. Zato, če Bog kanonizira direktno razbojnika, pomeni to, da je njegova moč in usmiljenje tako izredna, da človek, ki se je spreobrnil na križu ob svojem soodrešeniku zaradi trpljenja, groznega trpljenja, zaradi spoznanja nad svojo grešnostjo, saj je svojemu onemu drugemu tovarišu rekel, kaj ga sramotiš, Miro, po pravici tukaj trpiti, on pa ne. Je ta spremenitev tako totalna in seveda kri je že oprala, sveža kri tega siromaka, da če mu je Bog obljubil, da bo z njim v raju, je to gotovo v polnosti večnosti. To je gotovo, ker vse drugo, veste, kar se tiče patriarhov, pa otrok in tako naprej, v skrivnosti našega verovanja, gotovo že zaradi izvirnega greha, ne? Pa najbrž pri starejših osebnega greha še rabijo neko očiščevanje v takšnem drugačnem stanju v vicah, a ta siromak je pa na njega je škropila direktno kri živega Boga. Tako da niti ni potreboval vic? Ne, on ni potreboval vic, ne. Še za konec mogoče dejansko to, kar smo tudi že razmišljali, oziroma to je bilo eno od vprašanj, je Marija Magdalena mogoče bila zato vredna prva videti vstalega zveličarja, ker je ona bila tista, ki je bila najbolj na poti pogubljenja. Se pravi, če je 7 hudih duhov, se pravi, Bog, na ta način je pokazal tisti, ki so bili najbolj brezupni, so lahko celo vredni mene videti. Na tej strašni poti pogubljenja, ja, torej satanske sužnosti, če je bila 7 demoni zvezana, je tudi potem najbolj občutila ljubezen Boga, ko si je dotaknila, da je odrešila te sužnosti, teh 7 demonov. In kdor doživi to izkušnjo, potem ne more, da ne bi mogočno ali pa celo rekel blazno ljubil. Vse to je podobno, recimo, če mi imamo bolezen od raka, ne, pa rabimo kostni mozek,
pa nimamo človeka, ki bi nam ga dal. Potem pa se najde nekdo, ki nam to da, potem tega človeka ne moremo, ne, da bi ga zelo, zelo ljubili, ne, ker je dal vse za nas, da bi mi živeli. In to je doživela Magdalena. In zato, ker je blazno ljubila, je bila tudi prva deležna, prva priča vstajenju. Škoda, da je ta urica tako hitro minila. Jaz se zahvaljujem za ta pogovor. Mogoče za konec še ob priložnosti našega največjega praznika v katoliški cerkvi, kako sporočilo za naše gledalce in gledalke. Ja, vsem želim res vesele, blagoslovljene velikonočne praznike. Predvsem pa tudi kot škof obljubljam vsem molitev, kot podporo, da bi ti prazniki bili tudi polni vere v naše osebno vstajenje od mrtvih, v duši in pa v telesu. In Kristus je zato vstal in vstali bomo tudi mi. In kot pravijo naši sodni bratje, Kristus je vstal, aleluja, zares je vstal, aleluja. Zares je vstal. Gospod škof, najlepša hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bil pogovor s soboškim škofom, monsignorjem dr. Petrom Štumpfom. Do naslednje oddaje, lep pozdrav.